Pa je prišla pa ta moja izgorelost, ko sem se pa ugasnila čist na vseh področjih. Okay. Ja, v bistvu sem dosti dolg rabila, no relativno, da sem to sploh prepoznala. Začelo se je čist tako z mravljinci, glavobolom, utrujenostjo, ampak to je bilo tako v roku parih dni, ko iz najbolj fit osebe do onega čist podna, ali kaj ne rečem, tako, da nisem mogla vstati, ne več skoraj. Oblikovalka, športnica, mamica dveh fantkov, žena, podjetnica, lastnica blagovne znamke Mini Melos, vse to je Ajda Rotar-Urankar. Je res taka aktivna ženska, ki nekako usklajuje podjetništvo, družinsko življenje in tudi šport, ki je blizu že od malega. Ajda pravi, da ni vedno vse tako enostavno, kot mogoče zgleda na prvi pogled. In tudi sama je primer, kaj se lahko zgodi, če telo v nekem primeru reče enostavno stop. In to je tudi njena izkušnja, o kateri bova danes spregovorili. Ajda, dobrodošla. Živjo. Zdravo. Pa da začnem malo sproščeno, mi prosim povej, kaj je tista stvar, ki se ti ponavadi naročiš, ko greš s prijateljicami na nek čvek? A veš, da dejansko, ko sem mi postregla mačo, sem prav pomislila, kako me poznaš. Ker ne pijem alkohola in potem moraš biti tako ful kreativen, kaj piješ. Najrajši kakšno vodo, ledene čaje, brez sladkorja. Kadar si pa mačo sama naredim, to pa tako en tak trip, si pa najrajši z vodo, potem pa sveže stisnem pomarančen sok. Tako da, tega še nisem videla v gostilnah, bi pa skos naročala, če bi bilo. A res? No, dobro, probaj. To še, nisem še isto nikoli slišala za tako kombinacijo. Ful je dober, ful dober. Ok, probam. Javim naslednjič, kako mi je bilo všeč. A bi se ti opisala kot kreativno osebo, glede na vse to, kar v življenju počneš? Po moje, da ja, no. Se, mislim, da je vsak človek do neke mere kreativen, ampak ja, mogoče sem še tako vizualno malo, da me to zelo veseli, no. Pa to že imaš od malega, kdaj se je ta čud za to kreativnost, ustvarjanje? To pa res čist od mejhne. Spomnim se v njih prvih skic, moj oči je hotel študirati industrijsko oblikovanje, okay, da bi avto oblikoval, ampak se večko, ko je bilo to včasih, pač so bili trije poklici, ki so bili dovoljeni, če malo tako posplošim. In meni je bilo vedno ful všeč, sem tudi ta passion do avtov nekako razvila. In še tako, ko sem bila stara, ne vem, 10 let ali ne vem, kdaj se je to začelo, sem imela tako cele skice. Pol pa postopoma tudi drugih stvari, pa kakšnih album coverjev, ki sem sama delala. Da se v bistvu že skos praktično pol ukvarja z dizajnom, ustvarjanjem, oblikovanjem. Ja, v bistvu res, ja. Ok, ja. Pa če bi morala izpostaviti eno stvar, s katero se ukvarjaš, kaj najbolj, nekaj takega, kaj najbolj za tvojo dušo? Je to ustvarjanje, nekaj druga? Ja, mislim, za mojo dušo je tako res Mini Melos, kaj je slučajno tudi moja služba. Okay. Sem dolg ni bila, ne, sem imela tudi tako redno službo. Ampak to je bilo res tist en tak projekt za dušo, ker najprej sem dejansko začela šivati. Meni ful všeč tako fizično nekaj, da delaš, pa pol risati, pa to. In še vedno, no, mi je to ustvarjanje, sploh tako nekaj, da z rokami delaš, prav pomirja me. Aha. Ja, torej v bistvu si ti sama, Mini Melos si poti začela sama, to si oblikovala verjetno, kravico pavlino in ostale živalce. In sem danes pa nimaš več sama proizvodnje, mislim, ne šivaš več sama danes. Ne, zdaj ne shendlam več, ampak začela pa sem, ja. Sam, a veš, jaz sem rabila za eno kravico en teden, ne? Pač nisem poklicna šivilja, zdaj to malo drugače, pač na te šivilje res obvladajo. Teda v bistvu zdaj tvoj trenutno je tvoje nekako glavno področje, torej dizajn in Mini Melos, blagovna znamka, ne? Ja. Zdaj si pa v bistvu vsači za sebe, na svojo pot, nisi več zaposlena. Ja, po kolikih letih? 13 letih nimam več, ne, redne službe, kako se tem reče. In ja, po 10 letih sem dala odpoved na Celtri v visokotehnološkem podjetju. Tako da je bil kar en tak ekstrem, no. In takrat mi je bilo ful dober, tako še enkrat bi šla čez vse in zdaj mi je ful dober, ker je tako tak kontrast. Ja, je čisto neka sprememba. Ja. Pa mislim, ali si imela kako, bi bil ta prehod težek ali si se hitro ujela v ta novo realnost? Ta prehod je bil v bistvu prisiljen, če popravič povem, ker jaz po moje, ne vem, če bi sploh kdaj dala odpoved na Celtri, ker mi je bilo res toliko fajn tam in ekipa in samo delo me veselilo. Pa je prišla pa ta moja izgorelost, ko sem se pa ugasnila čist na vseh področjih. In sem tudi skozi terapijo ugotovila, mislim, itak sem fizično videla, da ne bo več tako šlo naprej.
Potem sem pa skozi terapijo ugotovila, da mogoče sem pripravljena na neko novo obdobje v življenju, ki sem si ga skozi potihem želela in da je mogoče to tista prava priložnost, da pa naredim ta korak. Tako da... Koliko časa nazaj je bilo za to? Eno leto. Okay. Eno leto, da sem dala odpoved. Poved, ja. Ta, kako je pa ta izgorelost prišla, to, mislim, na kak način se je to začelo, kako si to prepoznala? Ja, v bistvu sem dosti dolg rabila, no relativno, da sem to sploh prepoznala. Začel se je čist tako z mravljinci, glavobolom, utrujenostjo, ampak to je bilo tako v roku parih dni. Aha, ok. Tako, kar vse naenkrat. Ja, ja, ful na hiter, tako da so me tudi dali na razno razne preiskave. A veš, iz nič, mislim, tako, iz najbolj fit osebe do onga, čist podna, ali kaj ne rečem. Tako, da nisem mogla vstati, ne, več skoraj. Ja, in ko so bile vse preiskave BP, jaz sicer v to nisem verjela, da kako je lahko vse BP, če jaz propadam, ne. Sem se kar čudežno pobrala po kakšnem tednu in je bilo spet vse potestaran. Se kao, kaj sem pa to prvič v lajfu zakomplicirala, kar res nisem taka, ne. Tako marsikdaj sem stisnila in kaj sem pa to grem, prav tako sram me je bilo. In sem me par tednov spet delvala, vse postaram, pa me pa spet usekala, ne. Pa sem kao, okej, se ni panike, se že vem, kako to gre, a ne, par dni odležim. In res par dni sem odležala in spet, a ne. Pa spet trajala na par tednov, no, v te tretje pa ni več šlo. Aha, okay. Ja, tist sem pa videla, okej, zdaj pa konc. Vmes sem tudi vsakič, kaj je bilo, so me dali na dodatne preiskave, a ne. Ker tudi meni se je zdelo, da mora biti nekaj fizično, ja, ne, sigurno. Ja, pa sem pa, meni v bistvu Instagram ful pomagal, kukor folk prav, kukaj slabih stvari, kle, ampak meni se zdi, da res zelo veliko lahko tudi pozitiven kaj odneseš in kaj sem jaz delila. Sam, takrat sem sam rekla v smislu, nisem bila aktivna na Instagramu, imela sem en kup neodgovorjenih sporočil, sem samo objavila na story, da sem si vzela čas na off, ker ne vem, kaj se dogaja, ampak sem na hitro razložila, ne. V enem storyju sem sam napisala to. In sem dobila tako neskončno sporočil in meni je bilo že naporno vse to pogledati. Je bilo pa ene par, oziroma več kot par, takih, ki so mi pa mi namignali, da ej, kaj pa, če je to izgorelo. Pa že prej so mi stroke, ne? Ker sem hodila po pregledih, namignali, ej, kaj pa, če je to izgorelo. Sem pa tako, izgorelo, kaj? No, pa se pa začeli v to smer. Aha. In kak si pa pol v bistvu ugotovila, da je res to to? A si že dansko vedla, sam da si mogla? Ne, in tudi fora je, da pri izgorelosti nikoli ne veš za 100%. Ker to ni, jaz sem zelo tak, kakor sem kreativna, sem ful racionalna, ker se tako malo tepe, ampak imam res obe te plati. In jaz verjamem predvsem v tiste stvari, ki mi pokažeš neke rezultate. Ja, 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 okay, to imaš, ne? Ja, ja, in jaz sem dala krvno sliko vse, še kortizol je bil v redu, ker ne bi bil pri izgorelosti, a ne, uničen. Tako da, tudi potem, ko sem rekla, ok, pa bom šla pa v to kukar, da je izgorelost in sem šla spet olinaš, kaj pač taka so. In sem najdela terapevtko, no najprej psihiatrino, da mi je bolniško napisala. Pa je pa ona rekla, lejte, jaz vam priporočam, da greste na psihoterapijo, ker rabiš pa redne terapije za to. In ko sva pol s to terapevtko predelvale stvari, mislim, tudi ona ne upa reči, ja, to je izgorelost, ampak je tako rekla, da kukar, da ni razloga, da ne bi bilo, ne. In mogoče šele potem, ko sem se začela pobirati, da sem počas začela verjeti, da mogoče pa bila to izgorelost, sploh, ker imaš te ups and downs, ne. In je tudi fajn, da jih imaš, ker vsakič, ker pol že, a veš, tako zaštartaš, spomnim se, ker sem se z Bagolo pogovarjala, on mi je tudi ful pomagal, in je rekel, da on je dvakrat padel, a ne. Ta prvič, ko pač ne veš, kaj je, pa ta drugič, ko že misliš, aha, vse je lahko po ta starem. In ko sem že videla, ok, spet gre vse v maloro, a ne, sem se uspela ustaviti. Pa imaš tako spet ups and downs, ki te nekako pominjajo na to, da ti si ok v lifestyle, ki si ga prej imel, a ne. Ja. Kake spremembe si pa pol ti naredila, ok, šla si psihoterapevtki, kaj pa ostale spremembe v življenju, ki si takrat pol naredila? Ja, v bistvu bom probala biti čim bolj kratka, ker je bilo toliko enih sprememb. A res? Tako vse o teh stereotipnih prehrane, kaj ne reče. Ampak tako, če začem pri prehrani, to ni tako, da sem šla po tabelci, pa sem ga, ok, to bom jedla, to ne. Bolj je bilo pri meni to, ker sem jih prehrano omenila, to ni najbolj pomembna stvar, ampak
ne vem, jaz sem delala od 8 zjutraj do 10 zvečerane in včasih vmes kdaj dobesedno nisem jedla. Pozabiš jesti, ja. Ja, pozabiš, ali pa ne, da pozabiš, pogledaš pismo 15 minut časa imam, to ni dosti hiter, da kaj naročim pa pojem, ne. Ker je tako že naslednji sestank, ma se bo, pot je pa lahko te že mine, pa pa ura 10 zvečer, pa nisi niti več šlačen, ker si čist blojen. In sem rekla, ok, zdaj pravilo je, da vsak dan jem sadje, ali pa ok, če nimam sadja, tako, da nekak jem obroke, zdravo, ja. Da si vzamem čas za to, ker še zdaj me kdaj potegne, veš, tudi, ker sem recimo v tem svojem tempu, ker si pa sam daješ naloge, ki jih ki jim nikoli ni konca, ja, ne? Ja, ajdek. Pa si rečem, pismo bi odgovorila zdaj le še na 3 maile, bi šla kuhat, jeste, ne? Ja. Ja, tako da, ja, recimo to začela sem meditirati. Okay. S to meditacijo mi je Sara Isaković ful pomagala. Imaš to vodeno ali? Ne, v bistvu ne. Takrat, sem imela dost krizo, sem z njo govorila, ne? In me je ona nekak... introducela, ali kaj ne rečem, to, kako spoh razumeti svoje telo, svoje misli, jaz se nikoli nisem s tem pač ukvarjala. Ja, ne. Tako da ja, kdaj delam vodeno, Insight Timer app je ful dober, kdaj pa čist tako, da se sam odklopim, pa v bistvu že sama pri sebi. Zdaj to znam. Tako da ja, to mi je ful pomagal, pa predvsem to, da nisem non-stop v pogonu, da nekak znam ločiti poslovno pa privat življenje, ker prej pri meni tako ni bilo meja. Ne? Yeah. In je že prišlo do trenutka, ko je bilo treba izbrati, aha, a grem s frendico na kosilo, ali bi pa še kaj naredila, je bilo tako, ma ne bom še to naredila, da sem pol konc, ampak nikoli nisem bila konca. Yeah, nikoli si konc, ja. Tako da ja, zdaj res, ne vem, kdaj, lih včer sem šla potem avga v vrtec sred dneva, sem rekla, lej, sred dneva si bova vzela eno urco, urco pa pol, pa šel pa z mano, recimo do Šivilje, pa tako, ne. Ja, tako da res, ker sem z družino, sem z njimi, ker sem s prijatelji, je telefon nekje v torbi ali pa kjerkoli, tako. Da si prisotna takrat tam, ko si, a ne? Ja, ja. Ta prisotnost v bistvu. A da kaj si pa v tistem fazi si tudi pol pustila redno službo? Ja, pol pa, ker sem se v bistvu že začela pobirati, se je bilo pa treba odločiti, mislim, jaz sem bila tudi cel tri ful hvaležna, še vedno sem za vse te izkušnje pa to in sem, niti v enem trenutku nisem hotela vleč ta nebolniške, ali kaj ne rečem, pa tudi hkrati se mi je zdel, da mi bo pomagal, da grem korak naprej, tudi, ker še nisem bila čisto okej. In sta bile zdaj dve poti, ali da grem nazaj, ali pa naprej, a ne. In nekak, ne vem, jaz vedno zberem to naprej, tudi če je mogoče malo težja opcija, se mi je zdel tako podzavestno, da je to prava odločitev. Pa bi rekla, da si znaš zdaj kaj drugače postavljati prioritete v svojem življenju, ko si jih pa mogoče, ne vem, par let nazaj. Ja, zihar. Sigurno, no, zdaj prioritete, sicer sem to, te prioritete, ki bi mogle biti čist logične, postavila s pomočjo psihoterapije, ne. Ker me je terapevtka spraševala, recimo, kaj te veseli, kaj bi rada delala in tako naprej. In sem mi razlagala, koliko je meni užitek, recimo, ko gremo mi smučati s tamalima, da koliko to res rada delam. Sam je bilo velikrat, ne vem, da sem pri nasedežnici na maile odgovarjala, veš pa take stvari. Tako da ja, prioritete so zdaj tudi ta poslovni del imam še vedno ful rada, tako ni, da zdaj bi pa, ne vem, sedela doma pa nič delala, ampak nekak, da sta to dva dost različna svetova, ki se prepletata in da je vsakmu, kakor da imaš več kozarčkov, a ne, da nobenega kozarčka nikoli ne smeš sprazniti, a ne. Ja, pa to se mi zares, da jih ne počneš krati, a ne? Ja, to pa da, tudi, ja. Ja, še na stvar. Pa se ti zdi, da je tega v sodobni družbi vedno več, pač te izgorelosti, pa da marsikdo v bistvu sploh ne ve, da se sooča z njo, dokaj pač ni pol prepozno. Se mi zdi, da ti si vsem prav čas ugotovila, a se ti zdi, ali se ti zdi, da je bilo... Ja, in zato sem tudi hvaležna res tudi ful velikim puncem na Instagramu, ki so delile svojo izkušnjo z mano, še v tistem obdobju, ki še nisem bila tako prepričana, je to ali ne, a ne. Najbolj mi je pomagalo to, da sem videla, da se da ven iz tega prideti, pa kakor se mogoče grdo sliš, me je takrat
pomiril, da nisem sama v tem, mm-hmm. da je šel nekdo čez to. Ja, da, malo to izkušnjo. Ja, tako, ker sem videla, lej, spet je lahko vse ok, oziroma lahko je še veliko boljša. Ne? Mm. Je pa tega ogromen, ker pol, ki sem jaz k sebi prišla, pa sem bila pripravljena deliti svojo izkušnjo, sem tudi dobila ogromen enih sporočil, zdaj pa novih ljudi, a ne? Mm-hmm. Yeah. Ki grejo čez to. In ja, tega sigurno če dali več. No. Kaj pa bi priporočala drugim, ki se pač soočajo s podobnimi izzivi v življenju, kako skrbi za svojo mentalno zdravje, kako se lotiti tega procesa? Ja, mogoče je res ta meditacija pa čuječnost sta ful pomembni, ker že tako, da znaš ti sprazent um, a ne? Da znajo tudi možgani počivati. Recimo upazila sem, probi iti, ne vem, ali na sprehod, za samo 5 minut, okrog hiše ali pa karkoli, pa probi unkrog nič razmišljati. Ful težko, ne moreš. Ful težko, res, ko sem, a veš, ta prvič, ko sem to probala, sem mislila, da je kakšna bedna naloga, to zna vsaka, ne. Pa tako probam, aha, ok, očitno jaz ne. Ja. In je res, že jogo tudi ful rada delam zdaj, ko prej mi je bilo tako, o, ta joga, to je tako waste of time, ja, ne. Zdaj pa, ko jogo delam in je na konc une 2 minuti še vasane, tist, ko počivaš oziroma, ko se sprostiš in še vedno se ujamem, da mi kar ene misli, že bi ga, aha, pa še to bo naredila, pa tist, aha, ne, ajde, stop, zdaj se ti resetiraš, a ne. Ja, no, tako da se mi zdi to ful pomembno, da se res možgani spočijajo. Vsega, kako je vsega ful velik, hkrati, ja. Ne, to, kaj ni držljajo pa vsega. Pa če se moš lotma še malo ostalih tem, oziroma ostalih področji tvojega življenja, pa me zanima, kje se je rodila tvoja ljubezen do športa? Po velikrat na Instagram objaviš kak tenis ali kaj podobnega, da si zelo si športno aktivna, pa me zanima, odkot to izvira? Ja, ne vem, mogoče tako iz družine, no, ker sta moja starša tudi dosti aktivna, oče tudi nekaj časa, ne toliko zares, ampak vsem tekmoval v windsurfingu, pa imel svojo šolo za windsurf. Pa tako, tudi, mislim, da je mami celo neki smučanje napol trenirala, tako, noben neki ful res, ja, no? Ok, bo si sem ampak, v športu. Ja, sta bila oba v športu in tudi tako, že odkar se spomnim, ne vem, če je bila opcija, smo šli kam s kolesom namest z avtom, če je bilo priročno, a ne? Ali pa, kakšne take čist malenkosti, da ni bila šport taka izbira, kakor, a bom športala ali ne, ker sem nekako s tem zrasla. A ne? Yeah. Pa si to zdaj, to ljubezen do športa predala naprej svojim otrokom, vidim, da so ful zgodi so začeli preveč. Ja, joj. Ja, to pa, ne vem, njim moram pa malo bremzati, ker smo, šli smo smučati ta prvič, Liam je bil star, mislim, Liam je takrat že smučil, ki je bil star 4 leta, Nels je bil pa takrat, oziroma 5 let, Nels je bil pa lih 1 leto. In sva z Davidom rekla, lej, glede na to, da Liam že dobro smuča, se bo midva menjavala, bo en z Nelsom, a ne. Yeah. Mi smo pa za vsak slučaj še Liamove stare smučke sabo, lih zato, da ne bo Nelsu tam dolg čas. Ga postavila gor, Nels ni več hotel dol smučk. Tako 1 leto je bil star, ni šanse. Bili smo v Kranjski gori, prav spomnim se. Je ena mamica prišla do mene in rekla, veste, to pa prvič vidim, da otrok joka, ker noče dol smučk. Ja, ja. Tako, ja, vem, ker je že toliko skurjena. Ne? Ja. In ta mala, da sta res ful, ful za šport, tako da prniju, moram pa celo malo paziti, no, ker Liam bi vse treniral, na vse šel, na vse kroške. Yeah. In tudi lani je mogoče imel celo malo preveč vsega. Teh popodanskih, a ne, stvari. Tako da sva se letos zmenila, da mogoče malo zmanjšamo, se je zelo trpel, ampak sem rekel, Liam, vse, da se saj malo spočijaš, a ne. Yeah. Koliko je star zdaj? 8 bo. Aha, ja, že yeah. Vse probali, pa vse mi je tako fajno, ne bo toliko en moja energije. Kako pa si kot mama dveh otrok organiziraš to? Zdaj verjetno malo drugače, kot si par let nazaj, ampak ta biznis del, pa tako si čas družino. Imaš to pač res tako zdaj strogo ločno, dopolne to, popolne to. Kako to poteka zdaj v tem trenutku pri vas? Ja, to probam res čim bolj strogo ločeti. Mm. Tudi tako dost pazem. Jaz ful stvari delam na telefonu. Sem delala na telefonu. Mm-hmm. Na ful velik mailov odgovorim. Mislim, konc koncev tudi Instagram pa to, yeah. Veš. Zdaj pa pazem, da kadar sta ta male dva zraven, da res čim manj telefona. Mm-hmm. Tudi da one dva,
tako kot so prej rekli za športa, ne, ker nekako zrasteš s tem. Nočem, da zrasteta s telefonom ali pa s tem delom, da je konstantno delo. Ne. Yeah. Vse je fajn, da vidita, da tudi mi dva delava, pa Davida kdaj po en teden ni, pa povem, ja, lej, oči je službeno odsoten, ker snema yeah. to pa to. Ne. Ne tako, da v smislu mi pa nič ne delamo. Yeah. Ampak ja, tako, da nekako ločem, da kadar pa smo skupi, pa probam delo čim bolj spustiti. Okay, če me nekdo kliče, valj, da dvignem yeah, telefona. Ne. Ni tako, da bi rekla, o ne, pokličem jutro ob 9 yeah. nazaj. Res pa probam to zmanjšati. Mm. Se upadeš neko razliko zdaj, od prej pa zdaj. Ja, a veš, da sem ful bolj pomirjena. Mm-hmm. Kukor je mogoče to ironično, prej, ker sem bila zaradi tega živčna, če kaj ni bilo odgovorjen, če kaj ni bilo narejen, pa smo se mi tam igrali, sem že v glavi razmišljala, ok, se kaj vtašla spati, bom pa to naredila. Zdaj sem pa lihtko pomirjena, ker vem, da vse bom naredila. Vse, ker pa vse bo počakalo, ne? Vse bo počakalo, vse bo narejen, nič ni tako, veš, življenjsko pomembnega. Ja, in dejansko takrat, ko smo skupi, sem ok s tem, da nič ne delam, ne. Yeah. Kaj pa, zdaj z Davidom sta že ful let skupi, v bistvu že od najstniških let, ne? Ja. Yeah. pa me zanima, kaj je nek, mogoče, en tak glavni nasvet, ki bi ga dala za uspešno razmerje, da tako dolgo traja? ja, mi dva so res skupi od mojega 17. leta, no se on je bil pa 20 star. Ja. Yeah. Ful težko rečem, zato, ker smo se ljudje toliko različni. In zdaj, ko sem me to vprašala, par dni nazaj sem se s frendico pogovarjala, ne? Pa sem mi rekla, da meni se zdi ful pomemben v zvezi, da drug drugmu vse poveš. Recimo, mi dva sva res taka, da si vse poveva. Od tega, da je šla cena kruha za 20 centov gor, ki je slučajno nekdo opazil v trgovini. Yeah. Tako res take bedne stvari, da v njih pomembnih, pa poslovnih odločitev, pa tako, ne. Kaj enkrat sem slišala, da si ne poveš več vsega, ta komunikacija zamre in potem se začneš udeljevati. Ona je pa lih obratno rekla, ne, pa imate tudi, sta skupi že od najstniških let, je pa rekla, men pa ful sede, da moj mož velik stvari pač ne ve v men. Men pa tako čuden, pa so tudi mi dva ful dobra prijateljce. Ne. Ok, ja, je rekla, lej, jaz moram imeti neke stvari, ki zadržim zase, pa on zase. In tudi to očitno čist funkcionira, ne, tako da ne rečem, da najin recept je pa za vse, no, ampak ne vem, pri nama to ful deluje. Pa da je spoštljiva komunikacija, to pa vedno. Pa si zame ta čas za sebe, ob vseh teh obveznosti, pa ko imaš dva otroka, sem za čas to, kar zna biti izziv, ne. A še imate tisto, da si reče, tevo, to je pa ura za naju, se zna, da to vzeti. Ja, ja, vmes, lih pred to moje zgorelosti, veš, kaj je bil COVID, pa to prej sva imela tudi občasno varuško, pa je prišel pa COVID, pa vse, pa se je za 2 leta vse ustavili in nisem imela tega časa zase, tako da mogoče tudi to malo prispevali k moji izgorelosti, ali kaj ne rečem, da, da tudi ta čas ni bil več na off. Yeah. No in sva zdaj spet začela, da greva, ne vem, zdaj je sicer tudi malo lažji, ker imam tudi jaz bolj fleksibilen urnik, pa greva vsaj enkrat na teden, skupina vadbo, probava enkrat na teden iti na tenis, pa potem kdaj v kakšen kino, a ne, to pač popoldne zvečer. Okay. Se mi zdi pa to ful pomemben, ja, ker otroci itak so najboljša stvar oziroma oseba na svetu, ampak tudi oni enkrat odrastejo, a ne, in takrat zveza ostane in se mi zdi, da mislim, kljub temu, da imam svoje otroka neskončno rada, res, imam tudi Davida. In to ni tako, da zdaj pa sam za ta male dva živim. In tudi nimam slabe vesti, če greva mi dva, ne vem, enkrat na teden za 2 uri nekam po svoje. Mislim, kaj pa sta 2 uri v tedno. Yeah. Ker imam tudi Davida, si pravim, neskončno rada in ni tako, da on je pa zdaj tretja oseba. Yeah. Vsi trije so prva oseba. Ja, ni tako, ja, pa če pa vmes 10 let, ko otroci odraščanje delaš na zvezi, ja, tako si rekla, pa ostaneš ti sam s partnerjem in če vmes nisi 10 let delo, je pol težko to nadaljevati, nagrevati ali pa karkoli, no. Ja, tako da, ja, se mi zdi, ja, pomembno, da pa lepo, da si to tako podarila, ko čas je kar pozabimo potem. Če bi se, ko enega postane starš, pozabiš potem časih na partnerje, se je drugo tukaj, ne. Vseh teh vlog, ko jih imaš, je mogoče pol ta daš kar na stranski tir pogosto, no. Pa tako, kdaj imaš slabo vest, a veš, kaj rečeš, ojoj, cel dan me ni bilo doma, pa nisem nič na malih videla. Ja, sem
tudi moža nisem videla. Ja. Tako se ne da zdaj sva pa vsak dan sami dva sama, ja, zelo daleč od tega, ne? Ampak ja, občasno je pa čist v redu. Kako pa vpliva na vaju nos to, da sta v bistvu oba medijsko prepoznane osebnosti, da je veliko ljudi pozna, ali to vpliva na, na vajen odnos? Kako to handlata? Pa po moje, da niti ne, no. Tako pa sem res odkrita, ne, da prav na odnos ne. Tudi ni, da bi bila, da bi bil kdorkoli od naju, ki je ljubosumen, mogoče bi imela jaz celo več razlogov, ker se ne da biti veliko bolj prepoznaven, pa ne vem, tako, mislim, res izstopa po videzu, ne, med moškimi. Ampak ne, se mi ne zdi to niti razlog za ljubosumje, niti razlog za tako kakšne probleme, pač to je njegova služba, zdaj je tudi moja delno, in ni nič drugačno, kakor pri komu drugemu. Ja, torej v bistvu pač to zaupanje, pa je pol ja, iz tega se izhaja. Sej tako, veš, prej, ko sem delala tudi pred Celtro v drugih firmah, pa tako malo slišeš od drugih prijateljev, pol gvara v čist navadnih službah, ne? Tako, to res ni neki izgovor, da si, nima to res veze z ničemer. Veze z ničemer, marsikaj se dogaja, res. Ja. Pa če se še malo zdaj dotaknemo tvoje blagovne znamke, Minimalos, me zanima, kje, odkot inspiracija, da si to sploh začela, pa kdaj v življenjskem dobju si se začela s tem ukvarjati? To je bilo pa čist naključno. Ker sem bila noseča z Liamom, tako kot sva rekla, jaz sem oblikovalka tudi po izobrazbi pa to, ne. Sem rekla, joj, ful hočem imeti tako, ne lih minimalistično, ampak res zelo malo stvari, ki se bo on rodil, ker tudi vsi so mi rekli, jo, to štok dobila enih oblek, rabiš samo plenice, pa eno stvar si izber. In pa sem rekla, ok, ninico, mu bom kupila, ker se spomnim svoje ninice, ki sem jo imela sicer v omari, ampak še pol kot najstnica, se zdaj opalijam tam v omari. Tako za spomin. In sem rekla, ok, kupila mu bom eno ninico in glede na to, da je to edina stvar poleg ne, plenic pa bodja, pa tis, kar res nujno moraš kupiti, sem pripravljena odšteti tudi mogoče malo več denarja za to, da bo ta res kvalitetna, da bo narejena v Evropi, res hočem, da je tako to nekaj, kaj jaz njemu podarim ob rojstvu, ne. In sem naredila research 8 let nazaj in je bilo nič, res. Vse, mislim, vse si dobil ninice, ampak to je bilo vse pač narejeno, ne vem, na Kitajskem, vse je bilo tako masovno narejeno. Jaz sem gledala pol tudi bolj po kakšnih severnih državah, a ne. Mogoče tudi internet ni bil toliko razvit, da bi kaj do mene prišlo takrat, a ne. In sem rekla, nič, si sem oblikovalka, pa točno sem že zvizualizirala, kakšno približen želim, a ne. Ovo sem to nekaj naredila. Pa sem rekla, ok, če sem se že lotila tega, oziroma če se bom, bom najprej research naredila, kaj sploh je ninica, zakaj bi to sploh otrok rabil. Na koncu je to sprevrgala, o moj bo, kaj sem tako, po moje, pol leta delala sam research od tega, kako dojenčki vidijo črno-belo, sploh nisem vedela teh stvari, do teh senzorike gor dol, skratka. Pa sem rekla, nič, bom jaz zašila eno kravico pavlino. In to je bil tako najprej čist hobi, a ne. Tudi ful mi je pasal, da sem bila spet, až prej sem bila skicirala pa to, a ne, in mi je ful pasal, da sem bila spet tako fizično v stiku z dizajnom. Ja, da si nekaj delala prav fizično. Ja, tudi nisem mogla toliko športati z onim trbuhom, pa pol po porodu mi niti ni pasala, ne, prve, ne vem, pol leta ali pa mogoče celo eno leto. In mi je to ful pomiral, pa mi ena frendica prav, ej, ajda, ki je bila tudi noseča, da jo bi še zame naredila. Pa tako, ja, valjda, kupam, a ne, tako, kupaš, jaz to tako ti naredim, a ne. Pa prav, ja, no, ampak malo razmisel. No, in pa je bilo teh frendic, če dali več, a ne. Pa mi pa enkrat v centru rekla ena punca, tudi je bila po mojem tako stara, kaj jaz, tako kar, o, kako glušna kravica, ki ste to kupili, pa tako, ne, to sem mu jaz naredila, ne. In povem tej frendici, ki mi je ta prva rekla, pa prav, pa daj, ajda, no, to bi ti mogla se lotiti tega. In se mi tako zdel, a ja, pa se, če jaz to že delam, ah, to pa res mogoče ni problem. Ja, ne, pa se šele začne, ker rabiš vse certifikate. O, takrat res tudi, blago sem že itak imela tako zbrano, a ne, že zalijama, da je bilo top, ampak vse, da je to po pravni poti, da dejansko to lahko rata nek biznis, čeprav sploh ne veš, če bo kaj iz tega. Prosto vam se, ker sem se dela na morju, pa sem Davidu tako rekla, jaz sem delala takrat več, ker za kjerokoli službo, čeprav sem bila na porodniški, a ne. Sem rekla, David, tam v enih ponoči, David,
Glej, jaz ne bom tega minimalu zdelala, ker to je čisto mač. Jaz si ne moram prvoščati to nekaj metrov blaga naročiti, ker imam budžeta nula, ne, oziroma nek minimalno. Pa mi David pravi, viš kaj, če si pa zdaj le pol leta vložila v to, pa stisam, boš pa še to naredila. In sem ful vesela, da nisem takrat odnehala, ker ja, no, res ena taka ful lepa zgodba, pa res lahko rečem, da je to nekaj najboljšega za otročke. Ja, sem zdaj si tako še rešila asortiman na druge izdelke. Ja, pa imaš plan, kaj imaš pa plane v prihodnosti s to znamko? Imaš kakšne načrte, cilje? Ja, v bistvu sem skozi tako malo v nihanju, ker idej imam ful. Če dalje več to delamo B2B, recimo, da nam firme naročajo za svoje zaposlene ali pa za svoje partnerje, tudi za tujino, pa za slovenske. Ampak, kakor se mogoče to čuden sliš, ful nočem pa več zrastet, ker mi je ful v redu, da smo res majhna firma, da imam stvari pod nadzorom. Mogoče imam malo tudi to vseb. Še z Celtre, ali prišla sem takrat na Celtro, ko nas je bilo 20, šla sem, ko nas je bilo 250, to je bila že petkrat vmes druga firma. Pa skozi je bilo dober, ampak ni, pol ne poznaš več vseh zaposlenih. Druga dinamika je. Ne rečem, da je karkoli slabega v tem, ampak trenutno si tega ne želim. Tako da nima nekega plana, da bi neka korporacija ratel, ampak da bi res dodajali te izdelke, ki jih imam tudi v mislih, ki mi tudi mamica javljajo, da jih na trgu ne najdejo, oziroma najdejo, pa niso ustrezne kvalitete, tako ga tudi copatki. Ja. Torej, v bistvu, da ostaje bolj butično, da se malo širi, ok. Ja, ja. Ja, se mi zdi, da to je trend, pa se mi zdi, da to je res fajn, ker lahko imaš pol stvari pod nadzorom, pa konc koncu še vse lahko si povzameš čas za sebe. Se mi zdi, da če enkrat na bik, na veliko, a ne, pa če imaš male otroke, to kar je lahko objavljska kombinacija. Ne? Yeah. A kak imaš pa plane za naprej, pač osebno, na čem želiš še delati, ki vidiš, da še imaš potencial, da zrasteš? Zdi se mi, da imam še ful potencial, da še bolj sama sabo v stik pridem. Ker velikrat vidim, da me še, da tako, a veš, če dam tako prispodobo, ko bi se v avto peljala, pa grem po ležečih policajih, ne, vsak tak časa rukne. Tako da ful mi je všeč ta del, ker sem začela odkrivati od joge, meditacije. Tako se mi zdi, da, pa prej sem jaz najbolj vihala nos nad tem, tako, zdaj, če me kakšne stare prijateljce poslušajo, sem se, ajde se je odpeljala. Ampak tako res je, life talk bolj poven, spoh ne kako ne rečem, tako, prej, a veš, kdaj, ko se peleš od točke A do točke B, od službe do doma, pa spoh ne veš, kako si se pripelil domov, sam, ker si imel toliko stvari v glavi, sam pripelil si se. No in se mi zdi, da je bilo res zelo velik trenutkov mojega dneva včasih takih, ne, da sem drvela skozi life. Zdaj pa res, da ne vem, da ful uživam v stvarih. Tudi ta najin pogovor, prej bi jaz to jemala, kakor, aha, to je nek pogovor, biznis, ok, čau. Dejansko pa se jaz ful rada s tabo pogovarjam, se veš, ko so se tako dobile. In mi je res to v užitek, no. Da zbiraš take stvari. Ja, pa da res, da začutim stvari, ne, da ne grem skozi sem. Sam da je naredil, da je ček, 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 ampak da v tem procesu potem skušaš živeti. Ja, ja. Ok, če ti prav razumem. Ja. Ok, mogoče za na konc še kaka zaključna misel, mogoče kaka stvar, ki bi rada sporočila vse tistim, ko mogoče kakaj podobni situaciji se znašli, kot si ti, pa da zaključimo potem z najnim pogovorom. Ja, mogoče čistko simpelno, da smo mi in v svojih mislih in svojim telesom res možnih takih stvari, da ne glede na to, na katero točko si padel, ker takrat ponovače, ker si padel, te stvari začnejo zanimati. ne samo, da lahko se zvlečeš ven, ampak da res lahko iz tega rata nekaj ful, ful dobrega. Ker čist vsi ljudje smo zmožni takih stvari, ki se sploh ne predstavljamo, dokler ni to nujno potrebno. Ej, to je bila pa res močna zaključna misel. Hvala, Ajda, in en lep dan ti želim. Hvala enako. Čau. Čau.